Z metodo pokaži nezasedene številke lahko pogledamo in preverimo, katere inventarne številke ali tekoče številke so nezasedene in proste nato uporabimo pri inventarizaciji gradiva, tako da jih ročno vpišemo. Ogledali si bomo postopek prikaza nezasedenih inventarnih številk. V segmentu Zaloga označimo razred polje 996997. Izberemo metodo Pokaži nezasedene številke. Odpre se okno Pokaži nezasedene številke, v katerem izberemo vrsto številk. Privzeto je že izbrano območje inventarnih številk. V polje iz območja številk vpišemo območje inventarnih številk v strukturi, kot je določena v ustreznem števcu v zalogi. Vpišemo začetno in končno vrednost števca in potrdimo z gumbom v redu. Izpišejo se vse manjkajoče inventarne številke iz danega območja. Seznam številk lahko kopiramo s kombinacijo tipk CTRL plus C in prilepimo s kombinacijo tipk CTRL plus V v dokument za kasnejšo uporabo. Okno zapremo z gumbom v redu. Postopek prikaza nezasedenih številk je opisan v elektronskem priročniku COBISS III Zaloga v poglavju 13.3.